Spoštovani gospod predsednik Vlade Republike Slovenije, dr. Miro Cerar. Spoštovani minister za infrastrukturo, dr. Peter Gašperšič. Spoštovani častni škof Evangeličanske cerkve, magister Geza Erniša ter predstavniki ostalih verskih skupnosti. Spoštovana poslanka in poslanci Državnega zbora Republike Slovenije. Spoštovani župan mestne občine Murska Sobota, dr. Aleksander Jevšek. Spoštovani direktor Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo, gospod Damir Topolko. Spoštovani gospe in gospodje. Posodobitev železniške proge Pragersko-Hodoš je ena od prednostnih nalog Republike Slovenije s ciljem vzpostavitve močne železniške povezave s vzhodno Evropo. Uporabniki železniškega in cestnega prometa bodo zaradi te naložbe prihranili veliko časa, saj bo z graditvijo nadvozov in podvozov izboljšana pretočnost cestnega prometa in odpravljeno čakanje pred zapornicami, vlaki pa bodo vozili hitreje. Več o pomenu nove pridobitve bosta povedala današnja govorca, zato k besedi vabim župana mestne občine Murska Sobota, doktorja Aleksandra Jevška. Spoštovani gospod predsednik vlade, minister, drage prekmurce, prekmurke, prekmurci, sobočanke, sobočanci. Danes je za Mursko Soboto, za Prekmurje en prav vesel dan. In zaradi tega mi dovolite, da nadaljujem z zahvalami. V prvi vrsti se zahvaljujem vsem delavcem, ki so na tem gradbišču zelo trdo delali in poskrbeli, da je projekt zaključen en mesec pred rokom. Veliko krat, ko smo se vozili mimo, posebej v poletnih vročih dneh, smo lahko videli, kakšen trd kruh je biti gradbenik. V drugi vrsti se zahvaljujem vsem sobočankam in sobočancem, da ste imeli potrpljenje. Veliko krat smo se pogovarjali skupaj o tem, kakšne težave povzročajo obvoznice, kje lahko preusmerimo promet, in vsi smo komaj čakali, da pride do tega dne, da bomo odprli ta podvoz. V tretji vrsti se moram zahvaliti državi, ker je to državna investicija, ki poleg podhoda, podvoza in križišča na Markišavski in elektrifikacije železniške proge vlaga kar velika sredstva tudi v cestno infrastrukturo. Ne nazadnje, tukaj sem videl oba dva moje predhodnika župana, Antona Slevica in Antona Štiheca. Ko sem se pogovarjal pred časom z gospodom Slevicem, mi je povedal, koliko kilometrov je bilo potrebno prevoženih, koliko živcev in sestankov. In ne nazadnje, tudi po njem je bilo potrebno veliko postoriti za to, da je ta projekt stekel tako, kot mora. Nama z predsednikom vlade je danes dano, da odpirava ta podhod. Imava to srečo. Jaz si želim, da bi, spoštovani gospod predsednik, v najinem mandatu imela priložnost načrtovati, izgraditi in odpreti tudi soboško obvoznico. Hvala lepa vsem, ki ste prišli in ta pridobitev nam veliko pomeni, posebej pa za varen promet in pretok prometa skozi naše mesto. Hvala lepa. Zahvaljujem se županu mestne občine Murska Sobota, k besedi vabim predsednika vlade Republike Slovenije, doktorja Mira Cerarja. Ne, poredaj. Če bo prehodo, bom pa prosil. Spoštovani vsi prisotni, Prekmurčani, sobočanke, sobočani, župani, poslanci, minister, visoki in drugi gostje, ker nas je pričakal tudi dež, ki običajno prinaša v takih primerih tudi nekoliko več sreče, bom prilagodil govor intenzivnosti dežja. Če bo zelo hitro začel padati, bom pohitel, če bo bolj počasen, bom počasnejši. Torej, zelo me veseli, da smo s pomočjo evropskih sredstev lahko prišli do tega objekta,
Kajti to, kar smo s pomočjo evropskih sredstev dosegli v tej perspektivi na železniškem omrežju in kar dosegamo tudi tu, na tem mestu, je primerljivo za izgradnjo prve železniške proge na slovenskih tleh pred več kot 150 leti. Skupaj bo namreč v tej finančni perspektivi posodobljenih več kot 150 kilometrov železniških prog, ki so del vseevropskih prometnih koridorjev. Potniki na vlakih bodo imeli krajše potovalne čase, urejena cestno-železniška križanja na teh progah pa bodo, tako kot to v Murski Soboti zdaj sedaj, bodo doprinesla k varnosti uporabnikov cest. In v tem trenutku, kot veste, se s pomočjo evropskih sredstev dela marsikaj tudi na drugih projektih, tako na cestnem kot na železniškem prometu. Ta podvoz, po katerem bo danes uradno zapeljal prvi avtomobil, je bil zgrajen v okviru največjega infrastrukturnega projekta, to je projekta rekonstrukcije, elektrifikacije in nadgradnje železniške proge Pragersko-Hodoš, ki se izvaja na dolžini 190 km. Samo v ta projekt je vloženih skoraj pol milijarde sredstev, od tega dobrih 200 milijonov evropskih sredstev. Kmalu bo zaključena elektrifikacija te proge in prvič v zgodovini bo po tej progi zapeljal električni vlak. Bom malo skrajšal ta govor, če dovolite. Rekel bi tako, zelo me veseli, da danes odpiramo ta podvoz, da se tega lahko skupaj veselimo, da Slovenci kažemo, da znamo in zmoremo graditi. In res sem zelo hvaležen vsem, od delavcev do projektantov, do vseh drugih, ki so to omogočili. Hvala in lepo uporabljajte ta podvoz. Hvala lepa. In želim vam, da bi s tem dogodkom danes prinesli med nas vse in tudi v Slovenijo še en kanček več optimizma, ki ga tako zelo potrebujemo v teh in prihodnjih letih, da pridemo iz te težke situacije in končno zadihamo s polnimi pljuči. Hvala lepa. Zahvaljujem se predsedniku Vlade Republike Slovenije za izrečene besede. Po novem in modernem cestnem objektu se bosta sedaj simbolično zapeljala starodobnika iz leta 1917 in 1935. Ponos motokluba veteranov Murska Sobota. Thank you.
podvoz bo od danes od 17:30 naprej odprt za ves promet. Naj bo nov objekt varen za vse udeležence v prometu in naj prebivalce Murske Sobote in širše dobro služi. Sedaj pa vabim prisotne, da se tudi sami zapeljete v enem od starodobnih vozil motokluba veteranov Murska Sobota po naši novi pridobitvi. Cenjene gospe, spoštovani gospodje, hvala, da ste bili z nami in ob tem pomembnem dogodku. Srečno!